V poslanski skupini Nova Slovenija – krščanski demokrati v okviru svojih zmožnosti seveda spremljamo tudi finančne učinke ukrepov, ki jih sprejemamo v Državnem zboru. Na dnevni ravni pa praktično spremljamo realizacijo proračuna Republike Slovenije in danes z velikim zadovoljstvom ugotavljamo, da je na včerajšnji dan proračun Republike Slovenije imel odlične rezultate in da so trendi zelo dobri. Namreč na včerajšnji dan vidimo na strani prihodkov, da so ti realizirani v višini kar 47%, na drugi strani so odhodki proračuna realizirani zgolj z 39%. Še bolj pa nas veseli, da izjemno dobre rezultate daje davčna reforma, ki smo jo sprejeli v prejšnjem sestavu Državnega zbora v lanskem letu oziroma tudi letos. Namreč, kar zadeva davčnih prihodkov, ugotavljamo, da so se prilivi iz naslova DDV dvignili v primerjavi z 5 meseci lanskega leta, kar za 23%. Na drugi strani dohodnina prav tako beleži dvig v letošnjih prvih mesecih za dobrih 6% v primerjavi s prvim 5 meseci lanskega leta, ko še ni učinkovala davčna reforma. Kaj to v znesku, v nominalnem znesku pomeni? To pomeni, da je letos v prvih 5 mesecih državni proračun iz naslova dohodnine in DDV beležil kar 355 milijonov več prihodkov, več prilivov kot v enakem obdobju lansko leto. V Novi Sloveniji smo izjemno zadovoljni, da prve učinke zelo dobre daje zakon o dohodnini, ki smo ga sprejeli. Potem, ko so nam naši politični nasprotniki, zanimivo tudi sindikati, učitali, da bomo zrušili javne finance, da bomo navrtali finančno luknjo menda 800 milijonov evrov, ne vem od kod ta številka, ampak učinki so povsem drugačni, povsem drugačni. Danes so ljudje zadovoljni, prejemajo višje neto plače pri istem brutu in želimo si, da bi država pustila takšno ureditev, kot jo imamo sedaj, saj, ponavljam, daje dobre rezultate. In vsi imamo od te davčne reforme več, tisti, ki delajo, in zato se delo mora splačati in tudi država preko proračunskih prilivov ima več. Ključno današnje moje sporočilo je, da je po sprejeti davčni reformi dejansko zavladala pri nas ena sproščenost, gospodarstvo financira, gospodarstvo investira, potrošnja se je dvignila in vse to, kot rečeno, se kaže zelo dobro v proračunskih prilivih države. Zato naš apel vladi, pustite vendarle sisteme, ki dobro delujejo, ki dajo dobre javnofinančne rezultate, pri miru takšne, kot so. Danes Slovenija, ne gospodarstvo, ne posamezniki, ne potrebujemo nobenega strašenja z novimi davčnimi prijemi, novimi davčnimi primeži. Danes potrebujemo pozitivne signale strani vlade, pozitivne signale za državljane, pozitivne signale za gospodarstvo, ker očitno nas v jeseni čakajo zahtevni izzivi. In zdaj, ko je gospodarstvo v naletu, ko res velja, je čutiti eno sproščenost, ne smemo strašiti z nekimi socialističnimi eksperimenti ali stres testi ali kaj podobnega. Od vlade nasprotno pričakujemo ravno na podlagi teh javnofinančnih rezultatov, da pride v jeseni z predlogom za uvedbo tako imenovane razvojne kapice. Vkolikor vlada to ne bo naredila, bomo mi, poslanci Nove Slovenije, poskrbeli, da v jeseni, po parlamentarnih počitnicah takoj, odpremo to razpravo o razvojni kapici. Sicer nam bodo ključni ljudje odhajali v tista poslovna okolja,
v tiste države, kjer bodo od svojega dela imeli več.